Mihael Čopič-Jenglov, slikarja Davida Črnute. Pred nami je prijeten, kulturno barven večer in želim vam, da vam ostane v lepem spominu. Najprej pa prosim podpredsednika Lovske zveze Slovenije, gospoda Ivana Malešiča, za kratek nagovor. Spoštovani, lov je človekova najstarejša dejavnost, ki je pomenila preživetje in se je skozi čas razvijala in spreminjala vse do današnje oblike. Ko smo lovci v prvi vrsti naravovarstveniki in je naše poslanstvo trajnostno upravljanje z divjadjo in skladno z razumno rabo. Lovci smo tisti, ki ohranjamo in varujemo življenjski prostor divjadi, tako bomo ne le ohranili živalske vrste, ampak tudi predali ohranjeno naravo našim naslednikom. Predali pa jih bomo tudi bogato kulturno dediščino, saj je lov skozi zgodovino postal veliko več kot zgolj način preživetja. Danes gostimo vsestranskega ustvarjalca, mizarja, rezbarja, predvsem pa slikarja Davida Črnuto, ki živi in ustvarja v svojem rodnem kraju lov pod Mangartom. Že kot majhnega fantiča ga je oče seznanil z vsemi čari narave, gora, predvsem pa z divjadjo. Od očeta je dobil tudi prve napotke v risanju in slikanju. Ustvarja v različnih tehnikah, največ v akrilu in olju. Ljub pa mu je tudi suhi pastel, preskuša pa se tudi v akvarelu. Naj vam njegovi lovski motivi, ki jih zna tako spretno predstaviti v različnih tehnikah in na različnih materialih, prinesejo košček njegovih rodnih krajev, ki se mu tako ljubi. Morda boste v pogledu razstave lažje razumeli naslov Bachove kantate, ki smo jo prejšnji teden poslušali v Slovenski filharmoniji, ki nosi naslov Moje največje veselje je živahni lov. Prepričan sem, da ga naš lovski tovariš David Črnuta še kako razume. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, lovski tovariši, prijeten večer v dobri družbi vam želim. Društva Domžalski rogisti, ki deluje že vse od leta 1991 in bo prihodnje leto praznovalo 25-letnico delovanja. Do danes so imeli več kot 800 nastopov v Sloveniji, gostovali pa so tudi v Italiji, Avstriji in na Češkem. Prisluhnimo slovenskim fanfarom. Lov sem že letošnjo leto poteka 40 let, sprejec. Umetnika smo spoznali, prav pa je, da namenimo nekaj besed tudi sami razstavi Čopič-Jenglov. Pričujoči opus predstavlja le del iz sicer obsežnega slikarskega dela. Slikar David Črnuta se zagleda na lepote narave
in stvarnost slikovitih videov pokrajine z ljubeznijo predaja motivom, ki jih ujame prepoznaven barvit zapis in subtilno sporočilo. Narava in njene pojavnosti so vir njegovega likovnega poglabljanja, so strast in ljubezen, so navdih in nostalgija. Spoštovani gospod David Črnita, vabim vas, da nagovorite vse zbrane in da odprete razstavo, če pričnemo prav. Lep dober večer vsem skupaj. Ker nisem bleh, ne vem kakšen govorc, bom na kratko. Prvo bi se rad zahvalil predvsem Lovski zvezi za to organizacijo, gospe Jasni za trud, vsem vam, ker ste se danes udeležili tega dogodka in s tem odpiram razstavo in vas vabim na ogled in prijetno druženje. Hvala. Zadnja točka.